Bil 22. na mali skakalnici, tule Adam Mališ, štirikratni svetovni prvak. Kaj bo sedaj opravil Robert Hrgota? Mislim, da bi se moral zelo enostavno in zanesljivo uvrstiti na jutrišnjo tekmo. Ja, predvsej bolj spredaj. Ja, brez težav Hrgota. Mislim, da je prevzel vodstvo. Tu se pa kranjski navijači za velenjskega skakalca. 118 metrov in pol, Hrgota ocene med 17 in 17 in pol. Hitrost 92,3, ima izjemno hitre smuči, najhitrejše med vsemi slovenskimi tekmovalci. Je pa res tudi, da Robert predvsej bolj ekstremno čipi spredaj, kolena ima podobno.